si toga. Pa ja će vam glupno, pčelari, on tako da... Moro, kreftov lini, on pčelari. Dajmo tu teorijo za obdela tega paca. Torej, ti si bil, zapelal si se, on te je piknul nogo, malo si se zmedil, skočil naprej nagno, zgubil na teže, hodil na nopel, z roko vdaril v rebro, znano rebro, se razpizdo. Ja, ja, tako se spomnim, sem jaz dobo pes, ne, ki držiš palca še malo večja, direktno od spoda, ne, in pol, ko gor padeš, je hvala neprijetno, ne. Jedna pes, ne, tak da sami si je rebro zlobo, v bistvu. To vse mi se popno vredi, ne, ni problema. Okej. Okay,